Gesù ci ricorda. Današnji evangeljski odlomek je nadaljevanje tistega iz prejšnje nedelje, v katerem je izstopala izpoved vere Petra, torej skale, na kateri želi Jezus sezidati svojo cerkev. Danes pa nam Matej v kričečem nasprotju predstavi Petrov odziv, ko je Jezus razodel svojim učencem, da bo v Jeruzalemu moral trpeti, biti umorjen in vstati. S temi besedami je papež Frančišek začel opoldanski nagovor z okna apostolske palače na trgu svetega Petra na današnjo 22. nedeljo med letom. Nadaljeval: Peter je učitelja vzel stran ter ga grajal, da se to njemu, Kristusu, ne sme zgoditi. Vendar pa je Jezus posvaril Petra s težkimi besedami: Postavi se zadaj, za mano, Satan. Vzpotiko se mi, ker ne misliš na to, kar je Božje, ampak kar je človeško. Trenutek pred tem, ko je prejel razodetje od očeta, je bil apostol trdna skala, na katero bi lahko Jezus sezidal svojo skupnost. Takoj zatem pa je že postane kamen, a ne kamen za izgradnjo, temveč kamen spotike na Mesijevi poti. Jezus namreč dobro ve, da bodo morali Peter ter ostali prehoditi še mnogo poti, da bodo postali njegovi apostoli. Na tej točki se učitelj obrne na vse tiste, ki hodijo za njim, in jim zelo jasno predstavi pot, ki jo je potrebno prehoditi. Če kdo hoče iti za menoj, naj se odpove sebi in vzame svoj križ ter hodi za menoj. Vedno, tudi danes je skušnjava, da bi hodili za Kristusom brez križa. Še več, da bi Boga poučili o pravi poti, kakor Peter. Ne, Gospod, to se ne sme zgoditi. Toda Jezus nas spominja, da je njegova pot ljubezni. In resnične ljubezni ni brez žrtvovanja samega sebe. Poklicani smo torej, da se ne pustimo posrkati pogledu tega sveta, ampak da se vedno bolj zavedamo nujnosti in napora nas kristjanov, da hodimo proti toku ter se spenjamo.